Pozdravljeni, majhni in veliki otroci. Danes je ponovno čas za pravljico iz knjižnice Litija. To bo Muca Rozalinda, ki jo je napisal Piotr Vilkon. V lepi hiški, tam gori na črnem gričku, je nekoč živela mačja družina. Bila je zelo imenitna družina. V vseh sobah so visele slike staršev, starih staršev, prastaršev in praprastaršev gospoda Muca Kazimirja in gospe Muce Karoline. Ves rod je bil poznan po čisto črni dlaki, ki se je v soncu lesketala kot črno oglje. In na to je bil gospod Muc Kazimir še posebej ponosen. Gospod Muc Kazimir in gospa Muca Karolina sta se zelo veselila potomstva. Končno je prišel težko pričakovani dan. Ob gospe Muci Karolini so stale štiri muce, čisto črne kakor oglje. To je najsrečnejši dan v mojem življenju, je vriskal gospod Muc Kazimir. Bojim se, da boš razočaran, mu je odvrnila gospa Muca Karolina. Še en mucek je. Gospod Muc Kazimir se je začuden obrnil in zagledal majhno muco, ki je bila prav takšna kot njeni braci in sestrice, le njena dlaka je bila čisto rdeča. Saj to ni res, je začlal gospod Muc Kazimir in osuplo strmel v svojega petega otroka. O, kruta usoda, joj mene, rdeča muca v moji družini. Kakšna sramota, je tožil gospod Muc Kazimir, le kaj bodo rekli ljudje. Ampak vse skupaj ni nič pomagalo. Kmalu se je pokazalo, da je Muca Rozalinda izjemno naporen mačji otrok. Počela je vse, kar je tisti trenutek padlo na pamet in seveda vse ravno nasprotno kot njeni braci in sestrice. Na sprehodu z mamo Muca Karolino je šla Muca Rozalinda vedno zadnja in je zaostajala par korakov. Vsa mačja soseščina je drla skupaj, da bi videla ten nenavadni prizor. Glejte, tamle gre Muca Rozalinda, so si še petali med seboj. Za Rozalindo je bilo življenje vse težje. Mleka ni marala, raje je imela čaj. Umivati se je začela šele tedaj, ko so njeni braci in sestrice že legli k počitku. In ko je bil čas za jutranje umivanje, je ona še vedno spala. Pri prvi učni uri o lovljenju miši pa se je zgodilo nekaj nezaslišanega. Muca Rozalinda mišk sploh ni hotela loviti. Igrala se je in plesala z njimi kot njihova najboljša prijateljica. Mačke v soseščini so bile tako ogorčene, da v hišo družine Muca Kazimirja sploh niso več hotele vstopiti. Na črnem gričku je bilo zdaj vse mirno in tiho. Od silne žalosti je gospod Muc Kazimir kar posivel. Srebrne nitke so obarvale njegov nekoč ogleno črni kožušček. Nekega dne se je Muca Rozalinda odločila, da ne bo več spala skupaj z braci in sestricami v njihovi košari. Preselila se je k kužku Pikiju, v njegovo pasjo hišico. Piki, stari španjel, ki se je tako imenoval, ker je bil njegov kožušček čisto pikast, je Rozalindo prisrčno sprejel. Muce je imel namreč rad, le da do sedaj tega nobena muca ni opazila. To je bila kaplja čez rob, prijateljstvo med psom in mačko. V teh imenitnih mačjih družinah se to še nikoli ni zgodilo. Naslednjega dne je gospa Muca Karolina rekla svoji hčeri: "Sramoto nam prinašaš v hišo, le kako se lahko spoprijateljiš s psom?" "Mama," je na to rekla Muca Rozalinda, "dovoli mi, da grem. Rada bi živela tako, kot mislim, da je prav." "Ampak jaz te imam vendar rada," je kriknila gospa Muca Karolina. "Ostani pri nas, le obnašaj se tako, kot se spodobi." "Od tot moram," je bila odločna Muca Rozalinda. Muca Rozalinda se je odselila in na črnem gričku je bilo kmalu vse tako kot prej. Gostje so zopet prihajali na obiske. Gospod Muc Kazimir ni dobil nobene sive dlake več in tiste sive si je skrbno pobarval v črno. Gospa Muca Karolina pa je bila žalostna. O Muci Rozalindi skoraj ni bilo nobenih novic. Nekoč je stric Muc Kunibert povedal, da je slišal, da se njena hči giblje v slabi družbi, da se druži z rdečimi in celo šekastimi mucami. Zato, da je gotovo kriv ta grozni kuža Pinki, je menila gospa Muca Karolina. "Saj sem vedno govoril, da iz nje ne bo nič prida," je pribil gospod Muc Kazimir. Muca Rozalinda pa je bila takrat že daleč. Njeni bratje in sestre so odrasli in imeli svoje lastne družine. Neke nedelje je gospod Muc Kazimir sedel z gospo Karolino in njunimi otroki in vnuki seveda z vsemi kot oglje črnimi pri kosilu, kot vedno pred televizijo.
Nenadoma se je na televizijskem zaslonu pojavila muca Rosalinda, njuna hči. Nastopala je kot zvezda znane glasbene skupine. Njeni muci in muce oboževalci so ji divje ploskali. Muci in muce vseh mogočih barov. Saj to je vendar muca Rosalinda, najina hči, je zaklicala gospa muca Karolina čisto razburjena. Ni mogla skriti svoje ganjenosti. Že vidim, kako znova postajam siv, je zamijavkal gospod muc Kazimir, vendar je oddajo pazljivo gledal do konca. Nekega dne je gospod muc Kazimir čisto zatopljen risal rodbinsko deblo svoje črne mačje družine z črnega grička. Tedaj je nekdo potrkal na vrata. Bila je muca Rosalinda. Lahko vstopim, je vprašala. Rada bi vama predstavila svoje otroke. Hotela sem priti že prej, ampak saj veste, snemanja plošč, koncerti. Majhne rdeče kepice so sledile muci Rosalindi in čisto na koncu se je opotekal črn mucek. Ampak saj to je čisti izrezani jaz, je ostrmel gospod muc Kazimir. Ja, mu je pritrdila muca Rosalinda, kot ogl je črn. In tebi včas sem ga poimenovala mucek Kazimir. Kdo ve, kaj bo iz njega? Vse počne čisto drugače od svojih bratov in sestric in za vsako ceno hoče živeti pri vas. Gospa muca Karolina je svoje vnučke ljubeče sprejela in v srcu gospoda muca Kazimirja so se dogajale velike spremembe. Sedaj je bil povsem zaposlen s svojimi vnučki, kajti njegova hči muca Rosalinda je bila pogosto na koncertih in turnejah. Na črnem gričku pa še nikoli ni bilo toliko gostov kot danes. Le kdo bi hotel zamuditi priložnost, da obišče družino tako znane pevke. Hvala za vašo pozornost in pozdravljeni do prihodnjič.